Pozdravljeni. Ja sam Matjaž Čurek. Ker vsako jutro teško vstanem, sem prepričan, da me je mama res težko spravila v svet. Tle sem bil najbrž spočet. Ali pa tle. Ne vem, nikoli se nisem preveč spraševal. Bistvo je, da sem od rojstva povezan z naravo. Spoštujem jo in uživam v njenih sadežih. Saj ne gre drugače, če pa se preživljaš s predelavo grozdja v žlahtno kapljico. Predvsem pa to, da sem vinogradnik, sem strasten ljubitelj vina. Ta vojn, okus, užitek narave, v eni žlahtni kapljici. Ni kaj dosti govoriti, le uživati je treba, na zdravje. O hrlu je kupotok teklo. In z vinom sem tudi ljubitelj umetnosti. Saj vino je ena sama umetnost. Drugače pa živce sprostim športom, predvsem pa z nogometom. Ta velik svet v malem. Res, lepo je kdaj zadeti en gol. Paša. Rad pa tudi berem. In kaj napišem? Predvsem pa poezijo. Saj vidim vsak večer isti zahod, kot ga je gledal znameniti pesnik dr. Alojz Gradnik. A ja, on je bil rojen v Modani, kot jo imenujejo domačini. Jaz pa sem iz sosednje vasi, moja rojstna vas, predrago Plešivo. Tako Medana kot Plešivo pa spadata v deželo opojnih trenutkov. Goriška brda, moja dežela.